Oglejmo si zdaj še rezidenco Korman, prenovljeno domačijo, kjer nas danes prijazno gostijo. Več kot 160 let stara hiša v občini Lovrenc na Pohorju nas nagovarja v jeziku obokanih stropov, starinskega pohištva in toplih peči, ki prebujajo spomine na preteklost. Tukaj se čas upočasni, notranji mir pa dobi otipljivo obliko. Tatjana, Mojca in Andrej smo na čudoviti kmetiji, ki že nadaleč kaže, da ima res trdne temelje in očitno bogato zgodovino. Zato me zanima, koliko je stara tale domačija in kako ste vi trije povezani z njo, Tatjana. Iz katastrskih podatkov izhaja, da je bila domačija tukaj že leta 1820. To pomeni, mi smo danes tukaj 5. generacija, moj brat Andrej in sestra Mojca. Za tisti čas je bila to zelo mogočna kmetija, veleposestniška kmetija, ki ima zanimivo zgodbo, kako je prehajala iz roda v rod. Preživljali so se z lesom, ko je prišla železnica, v kraj je to pomenilo razvoj, razcvet in seveda še večje bogatstvo, da so se potem objekti iz lesenih prezidali v to, kar vidimo danes. Ta hiša je bila narejena 1863, kjer sta živela naš pradedek in prababica, kasneje stara mama, stari oče, mama, ki pa je potem se poročila na Primorsko, imela nas 3 otroke in mi smo potem ostali Primorci. Po smrti staršev smo prevzeli to kmetijo in jo uredili. Smo se vprašali, ali bi to prodali in kot da bi rekel zborčku 3-4 zdaj, ne, to bomo obnovili. Zaradi čudovitih spominov na otroštvo, ki smo jih preživljali, to je bila takrat živa kmetija, polna živali, delalo se je na polju. Čeprav smo z morja, pa priznam, da bi se jaz kdaj raje kopala, imam res čudovite spomine na otroštvo na tej kmetiji. Andrej, v resnici imamo tukaj stavbni ansambel, če tako rečem, 5 objektov. Kateri so oziroma čemu so služili? Ja, tle imamo stavbni ansambel 5 objektov. Glavna je hiša, v kateri trenutno smo, potem je sama hlev z senikom pa orodjarno, 3. objekt je mizarska delavnica skupaj s prešo in 4. objekt je žaga in pa drvarnica. Preden pa vstopimo v samo dvorišče te kmetije, je pa še kozolec Toplar, edini oziroma eden redkih grajenih kozolcev Toplar v sami Sloveniji. Kmetija obsega 42 hektarjev, od tega je največ gozda in nekaj tudi travnikov. Objekti na domačiji so zgrajeni iz opeke. Ta gradbeni material, ki je nastajal na posestvu, v domači opekarni ali ciglenci, daje stavbam mogočno prezenco. Še posebej izstopa prenovljena hiša z 80-centimetrskimi zidovi in impozantnim vhodom, ki vabi k doživljanju prostorov. Zgrajena je dvonadstropno, pritličje in pa prvo nadstropje, podkletena, kjer se je hranilo vino in pa mošt, medtem ko je pritličje razdeljeno na 4 same apartmaje. Mi kot otroci smo se veliko zadrževali v kuhinji, kjer je ob peči, kjer je naša stara mama predvsem pekla kruh z drožmi in smo se kar dobro zabavali pri temu. In zdaj, če ste se 3 otroci lotili prenove, več glav več ve, ima pa lahko tudi več glav preveč idej. Kako ste se glede tega potem uskladili? Dobro smo se uskladili. Pravzaprav mi 3 smo dobili eno poslanstvo oziroma neko navodilo naših staršev, da je to medsebojno spoštovanje najpomembnejša vrednota. Tako da smo v bistvu bili velikokrat opozorjeni na to, da se ne smemo kregati in da moramo vedno sodelovati med sabo. In to smo pravzaprav prenesli tudi v ta projekt, v to odločitev in se moram reči kar složno, čeprav včasih je bilo tudi burno, dogovarjali, kako obnavljati to kmetijo. Največji kos dela je opravil mož, Tatjanin mož, nadziral je gradnjo, večinoma je bil prisoten tudi sam, ko so se gradbeniki vrstili na kmetiji. Tatjana je dober organizator, pa tudi pogajalec. Jaz sem dobila nalogo bolj
estetske narave, se pravi, ukvarjala sem se z ureditvijo notranjih prostorov, z izborom pohištva, z barvami, z nakupom lustrov novih. Medtem ko je pa Andrej tehnični tip, ki je pravzaprav poskrbel za to, da imamo danes toplotno črpalko, da imamo nove elektroinstalacije, da smo vodo zamenjali. Prva faza je vključevala predvsem sanacijo, energetsko sanacijo hiše. Pri tem smo se osredotočili na obnovo fasade z materiali in v estetiki, kakor tudi na obnovo zunanjih oken. Notranja okna so bila tudi spremenjena oziroma zamenjana. Tudi vgradnja toplotne črpalke je bila ena ključnih rešitev, ki je prispevala k večji energetski učinkovitosti hiše, saj omogoča učinkovito ogrevanje prostorov ter pripravo tople sanitarne vode. Toplotne črpalke so idealne za ogrevanje prenovljenih objektov, saj se lahko priključijo na obstoječi sistem z radiatorji, možen pa je tudi nadzor na daljavo. Tako je hiša topla, ko jo obiščejo za vikend. Obnovili smo tudi ostrešje in pa same strehe. Strešnike, ki pa smo jih ponovno postavili na kozolec, smo očistili in so na tem kozolcu 160 let in več stari strešniki iz te kmetije. Pri samem kozolcu je treba povedati še to, da smo ga razstavili, celo ostrešje je bilo razstavljeno, premaknjeno na sosednji travnik. Dali smo zares starega tesarja, ki je to vse ročno zabeležil, kam gre kakšen kos, in se je potem 2/3 lesa vrnilo nazaj enakega, poškodovani kosi so se pa potem zamenjali. Tatjana, povejte mi še kaj o gradbenih posegih, kar se tiče tele notranjosti. Ta največje delo je naredila že mama pred več kot 20 leti, ko se je v bistvu požagalo vse nosilne zidove in preprečilo vnos kapilarne vlage iz stav v zid, kar pomeni, da so se potem zidovi posušili, na kar smo pač odbili vse omete v bistvu na novo posanirali, ob tem, da je bilo seveda izziv najti tudi prave mojstre, zato ker je večino stropov obokanih. Dejansko je avtentično narejeno, točno tako, kot je bilo prej. Ostal je v hodniku venecijanski tlak. Okna so se zamenjala, zopet izziv, kako ohraniti te tanke letvice na teh oknih, pa imeti troslojna stekla, zato da energetsko saniraš, ampak tudi s pomočjo Zavoda za kulturno dediščino smo to odlično izvedli. In Mojca, vi ste bili glavni, ko gre za notranjo opremo. Vidimo veliko starinskega pohištva, veliko teh detajlov, ki nas povezujejo s preteklostjo. Povejte mi, kaj je bila vaša rdeča nit? Želja je bila, da ohranimo staro pohištvo, da ohranimo duh te hiše, ampak da mu damo nek sodoben pridih, da nekdo, ki vstopi v prostor, se prijetno počuti. Tako da smo v bistvu zaradi visokih stropov vseeno obarvali zidove. Zbrala sem seznam obstoječega pohištva, v katerem tiste, kar je bilo poškodovano, smo pač zavrgli in smo nekaj novega pohištva poiskali podobnega tudi v starinarnicah po Sloveniji. Obnovili smo malenkost stare peči, nekatere stare stole smo obnovili, dodali smo v prostoru potem sive zatemnitvene zavese, tako da smo ohranili pogled na dvorišče. Kar je tukaj zanimivo za povedati je, da smo pohištvo vlekli iz podstrešja nazaj dol. Da se v srednje generacije to dajale staro pohištvo na podstrešje, mi smo pa zdaj to vlekli dol, pa počistili, pa dali, vrnili to stoletno pohištvo v življenju. Domačija Korman očara tudi skladno okolico, ki harmonično povezuje stavbe. Na mestu, kjer je nekoč stal vrt samooskrbne kmetije, so ohranili staro vrtno uto in ob njej zasnovali bazen, ki v poletnih mesecih ponuja osvežitev ter dodatno obogati prostor. In zdaj, ko ste tale veliki projekt prenove tako skupno, se mi zdi, tako uspešno uresničili, kaj bi rekli, kako je prenova vplivala na vas, kaj se je zgodilo, koliko ste se tudi vi spremenili s to hišo? Povezali smo se. Našim otrokom, ki jih je 8 skupaj in že 4 vnuki, smo nekako dali občutek, da je to lahko tudi njihov drugi dom. In radi vsi pridemo tukaj gor. Hiša sicer postaja pretesna, ker nas je 20. Moram reči, da je to bila tako taka zelo, zelo lepa izkušnja, ker so vsi sodelovali pri prenovi. Brusli,
žagali, vrtnarili. Mi smo zaključni en lep del. Hiša je zdaj čisto funkcionalna, uredili smo nekaj prostorov, ampak imamo še skedenj, še ostali prostori, ki pa notranje še niso zaživeli, tako da upamo, da bojo naši otroci nadaljevali potem in to zaključili v popolnosti.